Pozdravljeni iz Music Maxa. Danes imam klasično kitaro Flight C120. Gre za priljubljen model, ki v svojem cenovnem razredu ponuja ogromno. Prednja plošča narejena iz smreke, hrbet in obod iz afriškega mahagonija sapele ter ubiralke iz palisandra. Ima kvalitetne navijalce, ki lepo držijo v glasito, tako da igranje ni problem. Klasično kitaro C120 Flight dobite tudi v pomanjšanih variantah, kot je ta tri četrtinka in polovinka, tako da je primerna tudi za najmlajše kitariste.